računsko sodišče je ključno friziranje, ne, kot so na temu rekli, ali zamenjevanje proračuna predpisalo knjigovodski napaki, to se pravi posledice knjiženja tega deleža Telekoma, ki je šel na sod, pa lahko pojasnite, v bistvu očitno tukaj ste ostali vsak na svoje koncu, ne, ker te številke so take, kot so v proračunu, računsko sodišče je trdilo drugače, kako je mogoče, da imate različne sodišče. Gospa Marija Jancepo. Računsko sodišče, mi iz poročila računskega sodišča nismo razbrali, da gre za knjigovodsko napako. To smo razbrali iz sporočil javnosti. Res pa je, da je računsko sodišče v svojem poročilu glede transakcije do prenosa Telekomovih delnic na sod za potrebe odplačila vlaganj upravičencem v telekomunikacijsko infrastrukturo označilo kot nepravilnost, saj je smatralo, da ni v skladu z zakonom o javnih financah, zakonom o računovodstvu in pa podzakonskih predpisih. V medsebojnih razčiščevanjih navedene transakcije je Ministrstvo za finance večkrat pojasnilo svoje razloge in pravne podlage, ki jih je pri izvedeni transakciji upoštevalo. Računsko sodišče temu ni sledilo in tokrat smo ostali vsak na svojem bregu. Ni pa to knjigovodska napaka, ampak je evidentirano v skladu s pravnimi predpisi, ki za denarni tok v Sloveniji obstaja. Hvala lepa. Računsko sodišče tudi ugotavlja, da se ne ocenjuje kot nepravilnost, ker je podprto zakonskimi predpisi, tudi menda sporno transakcijo glede podobnega prenosa zadolževanja javne agencije za železniški promet. Po njihovih podatkih bi potem v tem primeru, državni proračun je primanjkljaj 118 milijonov evrov. Jaz bom sam, to je bilo v, bom rekla, poročilo leta 2006, ker smo v tistem letu je državni proračun prevzel dolg agencije za železniški promet. Pa bom zdaj še enkrat rekla tisti, čeprav gor slajda več nimamo, ne. Ne glede na to, v katerem delčku, zdaj, če govorimo o javni agenciji za železniški promet ali pa v državnem proračunu, na konsolidiran primankljaj ali pa dolg, to nima vpliva. Konkretno za agencijo za železniški promet je bilo tudi v letu 6 knjiženo tako, kot je bilo v skladu z zakonom in celo v zakonu je to pisali narejeno. Zdaj, zakonodajalec je to tako sprejel, mi, bom rekla, smo to tako naredili, smo pa tudi v lanskem letu z računskim sodiščem pač ostali vsak na svoji strani. Še enkrat pa na konsolidiran primankljaj, dolg in vse ostalo, to nima nikakršnega vpliva, zato vse tiste predstavitve prej, bom rekla. Hvala lepa. Zdaj, če ne poštevam mednarodne standarde te ICAS, v tem bi bil, prav razumemo, bi bil presežek slovenčin, kot, ga izkazujete po... Ne? Po obračunskem principu in je večji, zdaj če vidite, se, ne če bi jih upoštevali, upoštevamo jih tam, kjer to, bom rekla, od nas pričakujejo ali pa zahtevajo proračun Republike Slovenije, pa še za enkrat imamo vse pravne podlage take, da je narejen in poročan po načelu denarnega toka. Prav, če do denarnega toka pride in vsi ti dogodki, kjer denarni tok je, so absolutno zabeleženi v posameznih enotah, bom da je rekla, da spet ne govorim samo o državnem proračunu. Če smem še dve besede. Problem prevzemov dolga, vi ste izpostavili problem agencije za železniški promet, enak problem je bil s prevzemom dolga, ki ga je naredil proračun pred 3 leti od SPIZ-a in od zdravstva ali pa kogarkoli drugega.
Po metodologiji ESA 95 je to popolnoma jasno in nismo imeli nobenih problemov. Mi, ko delamo bilance, namreč, če je, da rečem se po domače, v letu, ko je proračun prevzel dolgo od SPIZ-a ali pa od zdravstva ali pa od železniške agencije, je se to po izkazih, ki smo jih mi po zaključnih računih izkazovalo, v SPIZ-u so oni razknjižili, da tako rečem, stanje dolga, stanje dolgoročnih obveznosti se je za tistih 20 milijard, koliko je že bilo, znižalo, v proračunu se je stanje dolga za isti znesek povečalo. Posledično, po naših izkazovanjih, to povzroča, ko mi odplačujemo glavnico ali pa obresti iz tega prevzetega dolga, se to knjiži pri nas kot odhodek za obresti ali pa kot odplačilo dolga. In z tega vidika, ko pa mi se štejemo SPIZ, pa zdravstvo, pa proračun skupaj, pa železniško agencijo, zaradi tega se stanje dolga, se števek stanja dolga vseh teh štirih enot niti za en dolar ne spremeni. Vprašanje stališče računskega sodišča pa je, da bi oni hoteli, da se ob prevzemih vse to izkaže kot povečan dolg državnega, pa ne samo kot povečan dolg državnega proračuna, ampak da se to leto izkaže, v tistem letu, ko je prevzem, izkaže tudi kot deficit državnega proračuna. Če bi torej, tej logiki sledil, bi se to moralo izkazati hkrati kot suficit SPIZ-a. Če suficit, če SPIZ prenese, se pravi, če velja princip, da moramo ta prevzeti dolg 20 milijard, kot je bilo takrat, v proračun izkazati isto leto kot primanjkljaj, bi moral logično to izkazati v bilanci SPIZ-a kot presežek. In tako so tudi pravila ESA. Računsko sodišče pa je zahtevalo takrat, da samo v proračunu to izkazujemo kot dodatni presežek, ne pa, da se to izkaže tudi kot primanjkljaj, ne pa, da se to hkrati izkaže tudi kot zmanjšanje primanjkljaja ali pa povečanje presežka v SPIZ-u. Enako velja tudi za agencijo za železnice. Okay, hvala lepa. Vidim, da ni več vprašanj. Izvolite. Mene čist operativno zanima, to verjetno kar veliko težav predstavlja, da uporabljate in to metodologijo evropsko in da obračunsko. To ni nobena težava za nas. Ali jaz? Mislim, težav, bom zdaj rekla, odkar smo se začeli pridruževati Evropski uniji, bom rekla, te stvari delamo. Jaz mislim, da nam ne povzroča večjih težav usklajevanja za statističnim uradom in tako naprej, tako da jaz mislim, da smo zdaj, pa bom tudi rekla, že toliko utečeni, da nam res ne povzroča težav. Bom pa še enkrat to, kar sem že na začetku rekla, ne, ko se govori o nečem, o deležu porabe, o primankljaji, to pač treba poudariti, ali je to primankljaj proračuna, javnih financ, kjer so štiri blagajne, ali sektorja države in tudi, ali je po načelu denarnega toka in po načelu obračuna. In če bi vsi skupaj, bom rekla, to tako razumeli in dojeli, ne bi bilo popolnoma nobenega problema, ker se različni podatki uporabljajo za različne namene. In gospod Vencel je že prej povedal, da se te podatki po ESA 95 za par let nazaj spreminjajo, to je nekaj normalnega. Se pravi, če boste vi vzel v roke naše poročilo o primanjkljaju in dolgu za leto 2005, na primer, iz več obdobij, boste videli, da so tam podatki spremenjeni in to ne pomeni, da mi nekaj prilagajamo, pa nekaj, bom rekla, štrikamo po domače, ampak da so do določenih podatkov, do določenih sprememb prihaja. Zaključni računi po denarnem toku so pa takšni, kot so, tam pa ni več, še malo čez dve leti bomo še malo popravili, pa malo tega, pa malo tizga. To je ključna razlika in če bi dojeli, zakaj uporabljamo ene podatke in zakaj so drugi za drug namen, ker statistika je, bom rekla, nekaj drugega, ne? Statistični podatki jih uporabljajo za druge namene in se res, še enkrat podarjam, lahko spreminjajo tudi za nazaj, za več let za nazaj. Tudi naš BDP se je zdaj spremenil za ne vem koliko let nazaj, s tem so se spremenili tudi deleži, ki jih mi navajamo za ne vem koliko let nazaj. To, bom rekla, bi bilo treba dojeti, tako da nam nekih posebnih težav, ali pa, bom rekla, smo mi navajeni, ne povzroča, ne. Po moje bi nam v tem hipu veliko več težav povzročali, da rečemo takoj od danes do jutri, zdaj karikiram,
gremo tudi pri pripravi proračunov na načelo obračuna. Ne. To bi nam povzročalo veliko večje težave, če bi sploh v tem hipu to lahko naredili. Hvala lepa. Če smem vsak še dve besede na to. Ali lahko stane? Ja, potem še eno vprašanje.